Gregorjevo. Tržiška šega Vuč v vodo nedvomno spada med najlepše in najtežje pričakovane dogodke v koledarskem letu. In upam si trditi, da je tudi letos tako. Na predvečer Gregorjevega v Tržiču že kar tradicionalno ohranjajo to tradicionalno prireditev, ki so jo podnaslovili Vuč v vodo. Vsako leto organizacijo prevzame nekdo drug, tokrat je organizator šola mesta Tržič in seveda otroci skupaj s svojimi učitelji so pripravili tudi kulturni program. Potem pa bodo svoje Gregorčke spustili po Tržiški Bistrici in priklicali pomlad. Stane Grum, ravnatelj osnovne šole mesta Tržič. Kako ste se pripravljali na predvečer Gregorjevega na vaši šoli? Ja, pripravljali smo se zelo lepo, veliko, imeli smo tehniški dan in na tem dnevu smo pletali košarce, izdelovali razne hiše, Gregorčke, takšne in drugačne, ptičke in naredili čudovite izdelke. Tako rekoč že kar tradicionalna prireditev, ki jo organizirate v Tržiču. Ja, vsekakor skrbimo za našo kulturno dediščino in Gregorjevo spada med njo in to je dan, ki ga imamo zelo radi. Na vsezadnje tako, v našo deželo prihaja pomlad, zvončki, trobentice nas navdihujejo in tako je, vse več svetlobe je. In s tem, ko delamo Gregorčke in jih potem spustimo po Tržiški Bistrici, ko vihtimo metle, kurimo kres, s tem dajemo v vodo čim več svetlobe, da razsvetli naš kraj. In koliko Gregorčkov ste letos naredili z vašimi učenci? Ja, sigurno je vsak učenec naredil vsaj enega Gregorčka, tako da zdaj lahko rečem, da vsaj 470, ampak smo jih naredili več. Nekdo jih je naredil po 2, nekateri po 3, tako. Nocojšnja prireditev vam bo prav gotovo uspela, glede na to, da je tudi zelo lepo vreme in tako, da bodo zaplavali ti Gregorčki po Tržiški Bistrici, ko jih bojo spustili otroci. Ja, danes smo pa res lahko hvaležni za tak dan, ki ga imamo. To ni vsako leto, še zdaleč ne, in zato imamo res vse pogoje, da ga lepo preživimo. Predvsem sedaj, ko bomo začeli spuščati Gregorčke po reki. In seveda ponovno se boste odpravili izpred šole do Tržiške Bistrice z baklami. Absolutno z baklami in svečkami. Učenci, kar 30 učencev bo nosilo svečke v steklenih kozarčkih, 2 učenca bosta vodila povorko in potem bomo prišli do mostu, kjer bo že mojster Hatana, to je ognjeni mož, bruhal ogenj pri Tržiški Bistrici in tam se bo tudi dogajalo, vihtele se bojo metle v obliki krogov in osmice in pa potem tudi kres. Samo eno sporočilo vam želim podati, da vsi stojimo v krogu upanja in drugemu podajamo plamen in če moja luč ugasne, jo bo zanetila tvoja, ker sleherna luč na tem svetu obeta, da tema nima zadnje besede. In zato vsem želim veliko svetlobe. So ptički se ženili, prodbili ljubljani, ali je čudo, čudo mora biti. Ali je čudo, čudo mora biti. Seščinka med je ženil, za ženo vzel je ščinkavko, ali je čudo, čudo mora biti. Ali je čudo, čudo mora biti. Ravno prazniki, kot je današnji, prinašajo
veselje, optimizem, svetlobo, toploto in pa več luči, in to so tudi dejavniki, ki bodo slej ko prej opravili tudi s to virozo. Župan občine Tržič, magister Borut Sajovic, na predvečer Gregorjevega vsako leto spustite Gregorčke po Bistrici in to je že stara tržiška obrt v bistvu. Ja, res je, Gregorjevo je in ostane naš praznik, naša korenina. Hvala lepa Gorenjski televiziji, ker ste tle kljub specifični situaciji. V letošnjem letu smo prireditev okrnili, jo iz zaprtih prostorov v celoti preselili na prosto. Prvo sporočilo je, seveda skrbimo za varnost in za zdravstveno preventivo, ampak Gregorčki prinašajo pozitivna sporočila, odganjajo temo, propagirajo obrtniško tradicijo, tudi vrednote. Poglejte samo stoletja nazaj, koliko je takrat preprostim ljudem pomenil samo tak, bi rekel, podaljšek v dnevu. Na drugi strani smo pa veseli, da po zaslugi našega muzeja, vodstva muzeja in pa izjemnega kustosa Bojana Knifica smo in ostajamo vodilna destinacija za praznovanje Gregorjevega v Sloveniji, kako tudi ne, saj so Gregorčki v Tržiču doma. To bo nocojšnja prireditev tudi pokazala. Tudi tokrat bo prireditev prav gotovo uspela, tudi zaradi samega lepega vremena, zaradi samih Gregorčkov, ki jih bodo spustili po Tržiški Bistrici. Ja, res je, Gregorčki odganjajo temo, prinašajo svetlobo in jaz mislim, da si v trenutku in pa v stanju, v katerem smo, ta trenutek seveda rabimo varne, ampak ohranjene tradicionalnih prireditev, vsi skupaj pa dobro voljo, optimizem, kajti za slabšimi časi vedno pridejo lepši, svetlejši in pa toplejši. Kje ima župan svojega Gregorčka? Ja, jaz sem Gregorčka že mu, ampak so rekli, da nima gradbenega dovoljenja in so ga tamle na mostu gasilski inšpektorji zasegli, bo pa tisti, ki bo prvi zagoril in prvi šel po vodi. Najprej hvala lepa ravnatelju in pa osnovni šoli Tržič za gostoljubje. Hvala lepa Tržiškemu muzeju, direktorci in pa izjemnemu Bojanu Knificu, kajti Tržičani smo zdaj zagotovo pa tudi zapisano priznani kot mesto, kjer so Gregorčki najbolj avtohtono ali pa prvenstveno doma. Tega ne bilo, če jih ne bi imeli radi. Nekje sem prebral v teh dneh, da so jih spuščali tudi v obdobju druge svetovne vojne. Takrat, ko je bilo še bolj hudo, pa še bolj resno, dogodki so ljudem dajali nek smisel življenja, nek optimizem pa dobro voljo. Zima je prišla, sneg leti z neba. Sneg ne leti z neba, ja kaj pa je z vama, a pogrešate zimo? Mi smo jo letos dolgo čakali, pa je ni bilo, zdaj pa se veselimo pomladi. Ali znate kakšno pesem o pomladi? Prišla bo pomlad, čakal bi jo rad, zdrav, vesel, lepe pesmi pel. Spomlad, prav luštno je, ko vse se veseli, začno te ptičke pet, to mene veseli. Škarjanček poje, žvrgali, se belega dneva veseli. Škarjanček poje v beli dan, pozdravlja hrib in plan. Daj se v naših krajih ptički ženijo, vselej sredi marca na Gregorjevo. Predan mokri grički v maju cvetejo, poročeni ptički gnizda spletejo. Sonce zlato pručko nese v vrtni gaj, sosedi in sučko prebudi moj kraj. Predan mokri grički v maju cvetejo, poročeni ptički gnizda spletejo. Mojca Čadež, vi ste učiteljica na osnovni šoli v Tržiču. Kako ste se vi skupaj z otroki pripravljali na današnji kulturni program, ki ga vsako leto izvedete?
Naša šola res vsako leto sodeluje na tej prireditvi in smo zelo veseli, da smo letos tudi mi organizatorji te prireditve oziroma del organizatorjev. Seveda je za to potreben nek lep kulturni program in glede na to, da nam učencev, ki imajo izreden smisel za deklamacije, za petje ne manjka, nam pravzaprav priprava nekega kulturnega programa ne dela nobenih težav. Tako da danes nastopata oba pevska zbora iz podružnične šole Lom in Podljubelj, nastopajo tudi deklamatorji iz matične šole in kot posebnost tudi učitelji in delavci šole, ki igramo na kahone in ukulele. Tako da jaz mislim, da bo prireditev prav prijetna. Organizacija se pa menja in sicer vse 3 šole in vrtec se zamenjamo, tako da mi smo zdaj na vrsti po 3 letih oziroma 4. leto. So vključeni vsi učenci šole in pa otroci, ki hodijo v vrtec? Tako je. Nekako, ko se pripravljamo na samo prireditev, so seveda vključeni vsi. Danes veste, da je situacija malo drugačna, tako da smo dali na razpolago staršem in otrokom, ali pridejo na to prireditev ali ne, vemo zakaj. Ampak glede na to, da se tole vse odvija zunaj, pričakujem, da bodo tudi starši z otroki prišli in da bomo vse to lepo speljali. Dober večer, jaz pa prihajam iz Tržiškega muzeja, iz hiše, kjer se najbolj ukvarjamo z Gregorjevim. Raziskujemo Gregorjevo, kakšno je bilo včasih, kdo se je s tem ukvarjal. Ugotovili smo, da je to zelo, zelo stara šega, ki je še iz predkrščanskih časov. In poleg tega pa tudi pišemo knjige, članke, pripravljamo razstave. In na tem mestu moram resnično izpostaviti sodelavca, doktorja Bojana Knifica, ki že vrsto let zdaj res preučuje vse o Gregorjevem v Tržiču, o Gregorjevem v Sloveniji, pa tudi o podobnih šegah, o šegi Vuču vode širom Evrope. In doktor Bojan Knific si letos zasluži še poseben aplavz, saj je prejel za svoje delo povezano z Gregorjevim Murkovo nagrado, to je najvišja državna nagrada za etnologijo v Sloveniji. Tako da en lep aplavz za doktor Bojana Knifica. Doktor Bojan Knific, vi ste etnolog in pa kustos Tržiškega muzeja in vi ste letos dobili posebno priznanje, Murkovo nagrado oziroma Murkovo priznanje za lanskoletno raziskovanje Gregorjevega. Ja, drži. Lani smo v galeriji Atrij postavili razstavo, kjer smo predstavili, kako Gregorjevo živi v današnjem času. Torej, kako spuščajo luč po vodi, ne samo v krajih, kjer je tradicija dolga, torej Tržič, Kropa, Kamna Gorica, Železniki, še nekateri drugi kraji na Gorenjskem so znani potem, ampak tudi drugod se širi ta šega, ta prireditev. Na nek način se otroci srečujejo z Gregorčki, srečujejo se z barčicami, jih izdelujejo, jih spuščajo po vodi in na ta način razvijajo odnos do naše kulturne dediščine. To je stara šega, ki jo ohranjate prav v Tržiču in ste edini v Sloveniji, ki ohranjate to čevljarsko obrt v bistvu. Ja, v Tržiču je bila čevljarska obrt res izjemno živa in v Tržiču se je ta šega ohranila prav po zaslugi čevljarjev. Namreč čevljarski vajenci so vuč dali o vodo ob koncu zime, ob začetku pomladi, torej na Gregorjevo. Takrat so nehali delati ob umetni svetlobi, tako so ljudje govorili. V Kropi in Kamni Gorici so to počeli v glavnem kovači, drugod pa tudi kakšni drugi rokodelci in pa kmetje so na podoben način ravnali. Na ta način so simbolično oznanili prihod pomladi, je pa stvar izjemno stara. Šega ima predkrščanske korenine, na to kažejo mnoge stvari, ki so se ohranile, tako kurjenje kresa, vihtenje gorečih metel, spuščanje luči po vodi, že to je tako izjemno močno simbolno dejanje, ki ima predkrščanske korenine. Pa iskrene čestitke ob tem etnološkem stanovskem priznanju, ki ste ga prejeli od Republike Slovenije. Hvala lepa.
Čau,